Mladinova, gre sam proti golu. Prednost za naše in gol! Gol za Slovenijo, strelec pa verjeli ali ne? Mladen Rudonja! Takole pred skoraj 11 leti Mladen Rudonja je dosegel svoj prvi in hkrati tudi edini reprezentančni zadetek za Slovenijo. Sredi Bukarešte je v 55. minuti po golu Primorca Slovenija vodila z 1-0. Dvoboj se je končal brez zmagovalca, Rudonja pa je Sloveniji priigral vstopnico za svetovno prvenstvo. In v kakšnem spominu ima ta trenutek član zlate generacije? Verjetno nekaj najlepšega se ga spomnim in moram povedati, da ta drugi strel je bil celo podoben. Prijetni spomeni. Na 8. obračunu Slovenije in Romunije smo čas zavrteli v preteklost in na Stožicah ponovili zgodovinski zadetek, tokrat v izvedbi tekmovalcev, ki so se borili za potovanje na Norveško. V vlogi podajalca je bil Rudonja, najbolje pa se v konkurenci peterice izkazal Rok Vidergar, ki je sprva mojstrsko zadev, v drugem krogu pa po mnenju navijačev pustil boljši vtis in si prislužil potovanje z reprezentanco na prvo gostovanje v tem kvalifikacijskem ciklu na Norveško. In kako se je zmagovalec pripravljal na strel? Super, no. Snetke sem pogledal, sem probal čim bolj podoben streljata in zadeti in spel je. Rok je prvi v seriji petih srečnežev, ki bodo za Slovenijo lahko navijali na gostovanjih. Če bi se tudi vi želeli preizkusiti na zelenici, kjer igrajo reprezentanti, spremljali tekmo z VIP prostora in se družili z legendami slovenskega nogometa, nikar ne oklevajte. Naslednja priložnost bo že na kvalifikacijski tekmi s Švico, ko si bo nekdo izmed vas prislužil pot v Albanijo.